Živjo, jaz sem Tina, lepo pozdravljeni na mojem Od glave do pet YouTube kanalu in v mojem studiju. Tukaj so že pomladno poletni trendi za letošnje pomlad in poletje. Pogledali si bomo, katere barve bomo letos nosile in kako jih bomo kombinirale. Mogoče ste že zasledile, da je Inštitut Pantone za letošnjo pomlad in poletje izbral kar dve barvi, in sicer Illuminating, takole rumeno, pardon, da ta pravo pokažem, takole rumeno, in Ultimate Grey, nekako srednje sivo. Te dve barvi sta tukaj na karti predstavljeni kot tale siva tukaj v vogalu in pa rumena tlele vzgorej. Veste, da vedno pravim, da je treba barvne trende in modne trende nasploh interpretirati tako, da nam pristajajo. Se pravi, kaj to pomeni? Premisliti, na kakšen način nam ta trend ustreza, če sploh nam, po karakterju, po našem stilu. Potem pa premisliti tudi, kako ga bomo ukorporirali v svoj slog, da bo kar najlepš poudaril našo koloristiko, našo postavo in tako dalje. No in pri teh dveh barvah, ki me moram priznati, nista nekako zelo, zelo navdušili, ponavadi so mi te barve bolj všeč kot letošnji dve, sem takoj premislila, kako lahko jaz ta trend nosim, ker sive ni veliko v moji omari, rumene tudi ne v tej obliki, in sem seveda zadevo prilagodila se svoji paleti, svoji koloristiki. Torej, jaz osebno v paleti take živo rumene nimam, imam pa v paleti zenf rumeno, ki sem jo, in danes sem oblekla tudi tako kombinacijo, zato da kar pokažem, na kakšen način se lahko te trende nosi. Se pravi, danes sem oblekla gorčično rumeno obleko in pa enega redkih sivih artiklov, ki jih sploh imam v svoji garderobi, in to je tale siv volnen suknič, ki ga imam pa zelo, zelo rada. Tako da sem v bistvu dobila iz teh dveh nekako, ki sta najbolj trendovski za letošnjo pomlad poletje, sem zadevo prilagodila in sem vzela temno sivo, ki je v moji paleti kot ena izmed osnovnih barv, in pa gorčično rumeno, ki jo tudi imam, nosim in imam kar nekaj stvari v tej barvi, tako da bom v bistvu zadevo nosila na tak način, kadar mi bo pač ta kombinacija ustrezala. No, zdaj pa poglejmo še druge barve. Mogoče nam lahko takoj pade v oči, a ne, da če letošnje barve takole zložimo po vrsti, dobimo eno tako čudovito mavrico, samo da jaz tole zložim in pokažem. Dobimo eno tako res čudovito mavrico, torej imamo prav tako, bi rekla, tako mavrični spekter od rumene preko oranžkastih, rdečkastih tonov, vijolična, dve modri in dva zelena odtenka. In če pogledamo tukaj, a ne, tudi mogoče ta mavrica vidna, čeprav malo manj, je bilo prej lepše, ko sem po vrsti pokazala te moje vzorčke barne. Torej, vsak barvni tip ima v svoji paleti vsaj nekaj izmed teh odtenkov in to mi je zelo všeč pri te Pantone barvni napovedi vsako sezono, da res nekako se mi zdi vključijo in hladne tone in tople tone in malo temnejše in malo svetlejše tone, tako da lahko vsak izmed šestih osnovnih barvnih tipov, vsaka izmed šestih dominant, ki so takole predstavljene tukaj na tej moji tabli, torej vsak barvni tip lahko najde določene odtenke, ki jih bo z veseljem nosu, ki jih morda tudi že ima doma in ki jih bo lahko v ključu v obliki nekih malo bolj zanimivih kosov, mogoče novih v svojo garderobo. Zdaj, če gremo kar po vrsti, torej rumeno sem že predstavila, v paleti jo imate rdeče laske, v paleti jo imate temno laske, drugi moramo s to barvo malo paziti, se pravi, bodi si izberemo, če smo svetlolasi, bolj nežni, izberemo morda bolj take le pastelne tone, če smo malo bolj topli oziroma, če nimamo direktno tistih najbolj jasnih rumenih tonov, izberemo raje bolj gorčično. Pri tej osnovni sivi, ki sem jo pokazala, spet lahko malo po svoje interpretiramo. Lahko izberemo temnejšo sivo, če nam je ta bližja od te srednje sive, kot je v paleti. Lahko izberemo najsvetlejšo sivo, ki se tudi lepo kombinira s številnimi drugimi odtenki. No, potem pa, če gremo kar naprej na vse te čudovite in res vzpodbudne mavrične barve, letos so se potrudili, da nam naredijo vsaj malo veselja s temi toni, se mi zdi, ki ga vsi zelo potrebujemo, glede na dogajanje zadnjega leta pri nas in v svetu. Torej, imamo takole. Imamo eno zelo lepo oranžno barvo, ki jo lahko kombiniramo na zelo različne načine. Meni osebno je vedno zelo všeč,
Če recimo podobne tone, tone iz podobnimi značilnostmi kombiniramo med seboj. In recimo poleg te oranžne imamo zraven tudi takole nekoliko bolj koralno rožnato. Koralno rožnata je rožnata za vse tiste, ki imamo topo podton, rumenkast podton in nam lepše pristaja k obrazu od hladne. Nasprotno, za tiste, ki imate hladen podton, imate eno tako čudovito fuksijo letos v barvni napovedi, s katero lahko tudi zelo lepo kombinirate svoje oblačila. A ne? Potem imamo eno tako rdečo, ki je letos malo rjasto rdeča. Nekoliko rjave ima noter, tudi zelo uporabna za razno razne šminke in tako naprej. No, potem imamo pa naprej vijoličasto. Ta je pa zanimiva, da je letos izbrana, zato ker jo imamo prav vsi barvni tipi v svoji paleti in lahko z njo tudi marsikaj zanimivega pokombiniramo. A ne? Kdo, ki je bolj drzen, jo bo morda kombiniral z rumeno, bo dobil barvni kontrast. Tisti, ki ste bolj umirjeni, jo boste lahko kombinirali s sivo in tako dalje. No, potem imamo noter tudi eno takole lepo modro. Lahko je safirno modra, za tiste, ki ste jasni barvni tipi, bo ta modra še malo bolj kraljiva. Leva, še malo močnejša, še malo bolj, bi rekla, ta pariško modra. In nadaljuje se nam modri trend tudi v barvo takole svetlo modro, ki se zdi meni izredno lepa za pomlad poletje v obliki srajčk, srajčnih oblekic, lanenih zadev, morda hlač, bluzic in se zelo lepo razume tudi z drugimi toni iz te palete. Seveda lahko naredimo kombinacijo temnejše in svetlejše modre, lahko jo pokombiniramo morda z vijoličasto, lahko jo pokombiniramo z rumeno, pa imamo spet en tak blag barvni kontrast. Skratka, seveda jo lahko, če smo malo bolj divje narave, pokombiniramo tudi s fuksijo, tako da imamo tukaj tudi res številne možnosti. No in na koncu sta v paleti še dva zelena tona, en takle zelo lep, malo bolj mintasto zelen, mentolast, ki ga imamo tudi številni barvni tipi v svoji paleti in ga lahko nosimo kot neke vrste malo bolj začinjeno belo, če se tako izrazim. In potem je tukaj še en malo močnejši zelen odtenek, tlele ga vidimo v temle krogcu, ki pa spet nudi zelo take zanimive možnosti kombiniranja. Osebno imam rada zeleno, tudi morda v kombinaciji s koralno, tako da je malo drugače. Potem lahko je seveda zelena oranžna, pa dobimo tako pomarančkasto, mandarinasto kombinacijo. Lahko je zelena precej divja kombinacija s fuksijasto, pa nas začne malo spominjati na lubenico in tako naprej. No, da ne pozabimo, imamo seveda tudi nekaj osnovnih tonov za letošnjo pomlad, poletje. Sivo sem že predstavila, ker je tudi barva leta. Potem je pa taka zanimiva olivno rjavkasto zelena in malo bolj taka, malo močnejša bežkasta. In pa nekako pudrasto, nežna pudrasto rozkasta, tako zelo lepa nevtralna barva, ki se tudi zelo lepo kombinira z vsemi ostalimi. Zdaj, če pogledamo, v bistvu lahko rečemo, da je ta paleta tudi precej pastelna, se pravi, imamo od malo nežnejših oranžnih tonov, mint zeleno sem že predstavila, svetlo modro in tele, torej letos bomo nosile tudi pastele. Morda v tem naredim še kakšen drug video, kako nositi pravzaprav pastele. Za tiste, ki ste pa svetlo las, med nami, pa pasteli ne bodo predstavljale nobenega problema, ker se itak priporoča, da svetlolaske lahko plastijo svetle tone med seboj in ustvarjajo take zelo lepe, nežne barvne harmonije. Seveda pa tudi tiste, ki imate rade temnejše barve ali ste tudi temnejše koloristike, pa kombinirate močnejše te tone iz palete med seboj, da dobite nekoliko močnejši efekt, ki bo lepo uravnotežil tudi barve na vašem obrazu. Tako, to so bile, tukaj sem, v tem videu sem predstavila zdaj se pravi barvne smernice za pomlad poletje po Pantonu. Veliko bomo videvali teh barv tudi po trgovinah, upam, da se kmalo odprejo, da bomo še lahko tudi kaj lepega kupiti. Naj vam bodo te barve v spodbudo, poglejte malo v omaro, če imate že kaj podobnega, kako bi to nosile, pa seveda malo poklikajte po internetu, kaj lepega bi imele, si začnete pripravljati seznam in ko se trgovine odprejo, gremo lepo v kakšen lep spomladanski navdihujoč nakup. Hvala lepa za ogled, lepo preživljajte te dneve, lepo se imejte in se vidimo naslednjič. Pa, pa!